V novomeški galeriji Krka tokrat razstavlja ilustratorka Suzi Bricelj, ki je velik del svoje mladosti preživela prav v dolenjski prestolnici, danes pa velja za eno najbolj uspešnih slovenskih ilustratork. Za tokratno razstavo je Bricljeva izbrala 40 ilustracij. To so v bistvu dela, ki so tukaj razstavljene, so ilustracije iz šestih slikanic, prav predstavljam šest sklopov, nekako tako sem naredila šest sklopov. Je pa res, da so to slikanice, ki so v zadnjem času šle, razen ene, ki je nastala leta 2002, ampak govori o Novem mestu, zato se mi zelo pač zanimivo jo tukaj razstaviti, ker seveda ta slikanica tudi meni blizu, tako kot mi je tudi mesto blizu in se tukaj še vedno zelo doma počutam. Pri ilustracijah knjig je seveda ključno tudi sodelovanje med avtorjem besedila in tistim, ki na to ustvari primerne podobe. Seveda, če je avtor tukaj prisoten, recimo Slovenija, ne, potem je ta komunikacija lažja, se pravi, se srečeva, se izmenjava številke, se potem po telefonu tudi pogovarjam, če jaz kakšen del besedila ne razumem, seveda takoj vprašam avtorja. Ne. Zdaj, stiki so zelo različni, lahko so pač bližji, kakšni avtorji pa tudi prepustijo ilustratorju vse delo, ampak vedno je fajn vsaj nek stik, vsaj da se srečaš, vsaj da izmenjaš neke ideje o besedilu ali po knjigi, ki bo nastala. Ilustracija je imela sicer v likovni umetnosti včasih nekoliko bolj nehvaležen položaj, kar pa se je danes spremenilo, saj ima vse več ilustratorjev samostojne likovne razstave. Zato se meni zdi izredno pozitivno. K temu seveda so pripomogli tudi pač mediji, ko o tem pač pišete, tako govorite. Zdaj v Sloveniji imamo tudi bienalne ilustracije. Zaprav, zelo me veseli to, da več to ni neka pejorativna zvrst ali pa neka zvrst, ki se niti ni opazilo, ki niti ni bilo resno slikarstvo, pač to je ena, kot ostale zvrsti umetnosti, je pač ena zvrst umetnosti, specifika je pač ta, da nastopa ob besedil, pa da nastopa ob knjigah. Sedaj pa lahko, tako kot mogoče tudi ta razstava, upam, da pokaže, da stopajo pa dela tudi samostojno, se gre v bistvu za neke take, upam si reči, no, v splošnem polnokrvne umetniške stvaritve. Slovenska knjižna ilustracija za otroke ima zelo bogato tradicijo. To je zelo cenem in se tega zavedam, ker spričo tega smo tudi moja generacija lahko tako dobro v bistvu nadaljujemo, a ne, to njihovo delo. Jaz sem seveda zrasla gor ob Kosti Gatniku, ob Marlenki Stupici, ob Mariji Luciji Stupici, ob Anči Gošnji Godec in ne bom pač naštevala ob Erki Rajhman še tako naprej, se pravi, velikih je bilo, ki so meni oblikovali pač ta svet otroški. Tako da seveda pa to zelo fajn dediščina, ne, ki sem jo prejela od njih. V nasprotju z galerijsko postavitvijo je seveda knjižna izdaja sklenjena celota, v kateri si ilustracije sledijo v točno določenem zaporedju in jih bralec dojema sočasno zveni in pomeni besed. Zdaj, seveda je lepo, če so zraven tudi knjige razstavljene, pač tukaj to nismo uspeli narediti, je pa res, da razlika je vendarle, ne, slikanica ima pač natiskane ilustracije, tukaj pa se lahko vidi original. To je zadovoljna že kar velika prednost, v smislu, da že tudi ni več posod vedno možno pogledati originalnega dela, ne. Se pravi, tukaj lahko tudi nekdo, ki ga bo sam način slikanja bolj zanimal, pogledal od blizu, kako je bilo naslikano, kakšen papir ne nazadnje, ne. Dejstvo tudi je, da v tiskanih knjigah ilustracije vedno malo odstopa od originala. Ne. Bricljeva je tudi zapisala, da brez otroka v sebi sploh ne bi mogla delati za otroke. Tega ne znam čisto natančno razložiti. Ne. Je pa dejstvo, da vse, kar delam, delam iz sebe. V bistvu moraš biti iskren v tem, kar počneš. Zdaj, če ne bi čutila neke take povezave, ko že dobim besedilo, ne. Je pa res, da je pa v bistvu to tudi razvija še način propovedovanja. Ne. Zdaj, delala sem tudi že za odrasle in to moraš narediti kar en ostar res. A ne, ko delaš za odrasle, moraš pač drugače razmišljati, konceptualno in miselno drugače pristopaš k delu, če delaš za odrasle, pa če delaš za otroke. Tako da gre za oboje, zapravo, to je pa pomembno tudi to, da sem jaz odraščala ob slikanicah, ki so mi bile pač zelo všeč in so bile zelo pomembne v mojem življenju. Bricljeva je v svoji ilustratorski karieri osvojila domala vse možne nagrade na ustvarjalnem področju. Jaz se vsake nagrade sem zelo vesel, ker je to v bistvu spodbuda za naprej in seveda priznanje za neko delo, ki se ga opravil. Ampak to, kar me pa dejansko žene, je pa, da bi čim bolj pripovedala zgodbo, da bi naredila čim lepšo, čim boljšo knjigo. To je vsakeč nek tak cilj, da bi ne se sem čim bolj približala besedilo, ampak da bi ob besedilo, ali pa če bom mogoče upam, kdaj sam uspela narediti svojo knjigo, ne, kaj je to želja, da bi naredila
knjigo, za katero bi lahko stala, ampak da bi res v polnem izrazila. Razstava ilustracij Suzi Bricelj bo v galeriji Krka na ogled do 25. februarja.